Torej, vsem prav lep pozdrav na današnji tiskovni konferenci. Njen namen je predstavitev dejstev v zvezi s odločbo Ustavnega sodišča, ki je na naš predlog odločilo, da je tako zakon o parlamentarni preiskavi kot podredno tudi poslovnik o parlamentarni preiskavi v neskladju z ustavo. Ustavno sodišče je s tem v celoti ugodilo predlagateljem in opozorilo na očitno podnormiranost obeh aktov, ki sta omogočili potem očitno zlorabo poslovnika. V danem primeru torej lahko zdaj zaključimo, da je vladajoča koalicija očitno kršila Ustavo Republike Slovenije in kar je najbolj sporno v celi zgodbi, kršili so jo zavestno. Tisto, kar odpira dejstvo, da to ni samo naša domneva, ampak da je zdaj odločilo tako tudi Ustavno sodišče in te svoje trditve zelo jasno in nedvoumno to zapisalo, je seveda vprašanje, zakaj so v vladajoči koaliciji zavestno kršili Ustavo Republike Slovenije in zlorabili proceduro za to, da so ovirali delo preiskovalne komisije v zadevi Patria, za katero sami sicer ves čas trdijo, da ne bi bila problematična. Odgovor je seveda silno preprost in ga zadnja dogajanja v zvezi s tožbami na sodišču, s tistimi, kjer je zraven tudi vlada oziroma država Slovenija ena od strank v postopku, zelo jasno pokažejo v pravi luči. Vladajoča koalicija je zavestno kršila Ustavo Republike Slovenije zato, ker v resnici pod krinko preganjanja korupcije in pa mirovništva želi dajati velike vsote denarja davkoplačevalcev točno določenemu delu orožarske industrije. Gre torej po domače rečeno za futranje določenega dela orožarske industrije, ki so mu blizu stranke sedanje oblasti in ki so mu te toži obljubile pred volitvami leta 2004, ko so prav tako imeli oblast. Spomnil bi, da je v tem nedvoumno priča pismo o nameri, ki ga je takrat najbolj kompetentna oseba, človek, ki je pokrival nabave na ministrstvu za obrambo, poslal sistemski tehniki oziroma njenemu takratnemu direktorju Pavčku. Pri tem, ko so poskušali torej dajati velike vsote denarja davkoplačevalcev točno določenemu delu orožarske industrije pod krinko mirovništva in pa preganjanja korupcije, pa so si dovolili neverjetne stvari in to je tisto, zaradi česar so potem tudi mene razrešili oziroma zahtevali, da sem priča. Čeprav sem bil predsednik preiskovalne komisije in so vsi dobro vedeli, da s postopki v zvezi s nakupom oklepnikov 8x8 nisem imel popolnoma nič, ne kot poslanec, ne kot še manj pa seveda kot tisti, ki bi dejansko odločil v postopku, se je šlo za stvar izvršilne veje oblasti. Namreč že, ko sem prevzel to vodenje, sem najprej preučil ustrezne dokumente. In prve ugotovitve, ki, na katere sem naletel, so bile alarmantne. Predvsem se je izkazalo, da to v nobenem primeru ni mogoče interpretirati kot neko afero SDS, kar sicer svojo medijsko močjo nasprotna stran ves čas poskuša, ampak da je to dejansko afera vseh naslednic nekdanje LDS in pa seveda SD-ja, sedanje ključne vladne stranke, kamor so se zatekli najbolj problematični kadri, ki so bili upleteni v celotno zgodbo v prejšnjem mandatu, predvsem mislim tukaj seveda na gospoda Milana M. Cvikla. Milan M. Cvikl, o tem zdaj ni nobenega dvoma več, je naredil dejanje, ki je po evropskih normah dejanje koruptivne narave, kajti omogočil je, da je kot priča oziroma kot izvedenec nastopu nekdo, ki je imel direkten praven interes na nasprotni strani v postopku, ki je bil predstavnik konkurenčne firme še več. Izvedenec, ki ga je postavil Milan M. Cvikl, kot je kasneje dokazala ministrstvo za obrambo in je to tudi dokumentirano v ustreznem dopisu, je bil celo šef konkurenčnega projekta, tako imenovanega Krpana, sistemske tehnike,
nastopal je pa kot tisti, ki naj bi ocenjeval različne vidike, vključno s smotrnostjo in še čem, nakupa izbranega ponudnika oklepnikov 8x8. To ima dvakratno napako, formalno že na prvi pogled, kajti človek, ki je izvedenec za prometne nesreče, ne pa za nakupe vojaške tehnike, ampak tisto, kar pa je vsebinska napaka in izjemno huda, in še enkrat opozarjam, sem pri že načelni preučitvi lahko ugotovil, da gre za očitno dejanje, ki sodi v evropsko kategorijo koruptivni dejanj, pa je bilo to, da ga je gospod Milan M. Cvikl pripeljal in mu omogočil, da je izdelal mnenje, čeprav se je izkazalo, da je upleten na konkurenčnem projektu, celo njegov vodja, in kot je bilo iz njegove izjave, ki jo je dal za medije, se to je bilo vam že predstavljeno, očitno je na to tudi Milana M. Cvikla opozoril, kar pomeni, da je šlo za zavestno kršitev evropskih norm. Teh zgodb je še cela vrsta in danes je seveda premalo prostora, da bi vse to odprl. Pričakujem pa, da bo sedaj vladajoča koalicija potegnila ustrezne konsekvence. Kajti zdaj je popolnoma jasno, da smo upravičeno opozarjali, da gospodje, ki so člani iz vrst koalicije v tej preiskovalni komisiji, zavestno kršijo ustavo in da delajo torej protiustavno, očitno protiustavno, in kar je še najhuje, da jim je pri tem držal štango tudi predsednik državnega zbora, gospod Gantar. Gospod Gantarja smo na to večkrat upozorili, njegovo ravnanje je šlo povsem nasprotni smeri, v smeri tega, celo aktivne podpore ravnanju gospodov Slapnikov, Anderliča, Levaniča in vseh ostalih, ki so bili vpleteni s strani vladajoče koalicije v to zgodbo. Tukaj bi seveda v normalni demokratični državi ti ljudje sami pri sebi morajo takoj potegniti ustrezne konsekvence in odstopiti z vseh funkcij, ki jih javno upravljajo. Kolikor pa tega ne bi storili, bi seveda to zanesljivo storil tisti, ki mu pripadajo, v danem primeru Državni zbor Republike Slovenije. Kakšna bo zgodba v Slovenskem državnem zboru, se bojim, da se je že pokazalo ob prejšnjem glasovanju, prav tako zelo upravičenem v zvezi z nezakonitimi in očitno pristranskimi, torej politikanskimi ravnanji predsednika Državnega zbora. Tolk z moje strani, da ne bom predolg in rajši z veseljem odgovorim na vsa morebitna vprašanja. Kakršno koli vprašanje s tem v zvezi s čim drugim. Če ne pa vsem, torej hvala danes za udeležbo in naslednje prihodnjič. Srečno.